bom spremljal z mamo, pa za Slovenijo bom navijal pred televizorjem. Če se bo pa Slovenija uvrstila v četrtfinale ali pa drugi krog, bom pa tudi gledal v Stožicah. Eurobasket bom mogoče spremljal z dedkom, zato ker je drugač bolj pozno, a ne? In gre sestrca že spati, da ne bi ta hrup motil. Pa z dedjem je fajn, zato ker tudi ve kaj od športu, pa mi kaj zanimivega lahko še pove. Ja, spremljala ga bom z družino, pa smo že kupili karte za na dve tekmi, ker smo kupili za Makedonijo in Litvo, pa Makedonija Srbija, bom navijala seveda za Makedonijo, ker sem iz dveh držav. Ja, košarka me malo zanima, za Eurobasket pa ne vem, če ga bom spremljala. Verjetno ga bom, ker je to velik športen dogodek. Spremljala ga bom po televiziji, najbrž z očetom, pa z mamo, pa sestro starejšo. Želela bi si tudi v živo, ampak tokrat bomo pač doma gledali z mamo. Eurobasket bo spremljala doma, z družino. Mogoče ga bomo šli pa tudi zgledati prijatelji, pa mi družina. Mislim, da bomo šli gledati Slovenijo. Košarka me nekaj zanima, ga Eurobasket ne zanima čist preveč. Košarka je zaradi Eurobasketa bolj preljubljena, ker lepimo sličice v album, mečemo na koš in je žoga najljubša prijateljica. Ja, napetost je zdaj večja, zato ko vsi navijamo za to Eurobasket, ne, ko je pa kakšna tekma od fušbala, pa vsi fušbal, ne. Zdaj, basket je ful basket, polke pa fušbal, pa fušbal. Zdi se mi, da je košarka zdaj bolj popularna, tako kot če je bila kakšna zelo kulga tekma od nogometa ali pa kaj tazga, pa sličice, tako da ja. Zaradi Eurobasketa je košarka bolj popularna, tako da so vsi bolj zdaj na košarke. Ja, jaz predvijam, da bomo tretji. Slovenija ima zagotovo kaj šans, ker zdaj še nobene tekme ni izgubila, tako da ima zelo velik šans. Ali dve tekme je izgubila, no. Skoraj nič. Slovenija bo zagotovo uvrščena od 3. do 13. mesta. Mislim, da imam možnost za polfinale ali pa celo finale. Ker so Slovenci dobro trenirali, imajo sigurno dobre možnosti. Mislim, meni vse, tudi če Slovenija ne bo zmagala, sem važno, da delajo kot skupaj v skupini, se družijo še naprej in gremo na zmago.